Kot v najboljših časih Posočja, polna dvorana v Kobaridu je pozdravila povratek Kristjana Čujca, a čeprav se je srečanje za rdeče začelo dobro, se je končalo malo manj pogodu za sedbe z severa Primorske. Razigrana sta bila Siliko in Meteorplast Šicbar, prvi so pri Bronxu s 5 goli pozabili na poraz v prvem krogu, drugi pa so brez težav odpihnili dobre polje, medtem ko smo v Sevnici videli edino tekmo, kjer sta se moštvi razšli brez zmagovalca. V rubriki ob desetletnici futsal magazina se bomo spomnili prispevka, v katerem mojstra preigravanja Milivoje Simeunovič in Rok Gržel svetujeta, kaj mora znati pravi dribler. Pogledali pa bomo tudi v drugo ligo in žensko tekmovanje. Začnimo pa na Škofijah. V leto 2018 moramo po zadnjo domačo prvenstveno zmago Bronxa proti Siliku, ki je z levo nogo pričel letošnjo sezono, doma je namreč klonil proti Oplastu. V 8. minuti je nekdani član rumeno-modre zasedbe Đurić neposredno streljal na vrata kar iz avta, žoga pa je oplazila enega od nasprotnikov in končala za hrbtom nemočnega Mordeja. Tekma se je prelomila med 15. in 16. minuto. Janež se je znašel preveč osamljen na drugi vratnici, žoga pa mu je po kotu padla naravnost na levico. Streljal je z prve in Mordej je ponovno klonil. Na prvi tekmi sezone kapetan Jandrić ni igral zaradi poškodbe. Najbolj izkušeni član Silika je začel pot do hat-trika v 16. minuti. Delo ni bilo pretirano težko, saj je le potisnil žogo v nebranjeno mrežo. V 31. minuti je Janež lepo pobegnil na krilnem položaju. Z levo nogo je odbitek čez golovo črto spet pospravil Jandrić. Ko je Bronx poskusil priti vsaj do častnega zadetka, pa so se veselili še petič vrhničani. Nebranjeno mrežo je preko celega igrišča zatresel Jandrić. Damir, kaj reči? Rečemo, mi lahko po takšni tekmi, mogoče celo na koncu malce previsoka zmaga. Ne, čisto zaslužena zmaga Silika. To je trenutno naše stanje. Če ne daš gola, ne moreš niti zmagati, kaj šele karkoli drugega. Prvi polčas je bil katastrofalen z naše strani. Čisto druga zgodba kot prvo kolo. Drugi polčas sem zadovoljen. Zadovoljen sem z nekaterimi igralci, ki so debitirali. Tako da, gremo naprej, treniramo, naše tekme še le prihajajo. Težko je, ker smo na novo sestavljeni ekipa in nekateri avtomatizmi so se pozabili in na tem bomo delali. Fantje moram vseeno čestitati, ker so se vse borili, ampak enostavno je bil Siliko prevelik zalogaj danes za nas. Po tistem uvodnem porazu, verjetno malce nepričakovanem proti Oplesu. Bolj kakor poraz na tisti tekmi bodo učili, kako smo nemočno igrali in to je bil glavni problem, na katerega smo se fokusirali v tej pauzi, ki smo imeli. In mislim, da smo danes pokazali, kako moramo zgledati čez sezono, k čemu moramo strmeti in na čemu graditi igro. Kaj je odločil to tekmo vaša večjo učinkovitost v pravih trenutkih verjetno? Tudi učinkovitost, ampak bi rekel, da na trenutke tudi večja želja. Večja borba, šli smo za vsako žogo, spravili smo nasprotnika v težave v izgradnji napada in tudi recimo, če v napadu nismo bili to kvalitetni, smo vse z neko borbenostjo popravljali te stvari. Slovesno pa je bilo v Kobaridu, polna dvorana je pozdravila vrnitev Marka Mohoriča in pa predvsem povratek Kristjana Čujca v Posočje, ki ga je zapustil pred 12 leti. V 6. minuti se je na črti 6 metrov znašel Mohorič, žogo si je dal na levico in poskrbel za pravo eksplozijo dvorane. Čeprav zelo prenovljen pa je dobovec vajen težkih tekem. Novinec v črno-belem dresu Rodrigo Díaz Silva je udaril z levo, Logar pa je bil pokrit in imeli smo izenačenje, 1-1. To so bile minute, ki so bile povsem pogodu gostom. Na sceno je stopil Pasariček, ki je dvakrat zadel pred odmorom. V 17. minuti je po dvojni kombinaciji z Díazom Silvo pospravil žogo v gol, minuto kasneje pa še z težkega položaja. Logar je bil spet nemočen.
Dobovec je v drugem polčasu lahko nadzoroval potek tekme. Pod zadnji gol pa se bo spet podpisal Pasariček, ki je na 42 tekmah v prvi ligi dosegel 41 zadetkov. Kristjan Čujec, je bilo tudi kaj čustev danes, vsaj na začetku obračuna? Bolj bi rekel pre tekmo, ko se enkrat začne tale, kako bi rekel, procedura za tekmo, potem pač si fokusiran in nekako niti ne razmišljaš o temu, razmišljaš samo o stvarih, kaj jih moraš delati, tako da nekako zdaj spet prihajajo tista čustva, pa pre tekmo, med tekmo pa ni bilo. No. Je posebna želja za biti gol Dobovcu? Ma niti ne, pač želel sem si dati gol tako, ker pred vsakmu, tako da mislim, da neka posebna želja tu ni. Hočem zmagati proti Dobovcu, hočem zmagati proti ostalim ekipom, tako da tu ni nekih posebnih izzivov, da bi pa Dobovcu mogel dati gol. Je Dobovec enostavno premočen za vas? Ja, v tem trenutku, ja. Nekako začeli smo dobro, potem se je nekako videlo, da so oni začeli njihovo igro igrati. Mi smo nekako malo fizično padli, neke črne minute smo imeli, dobili smo tiste dva enostavna gola. In potem smo padli v tale njihov mlin igre, ki so nas pač utrujali, tako da na koncu nam je nekako tudi moči zmanjkalo. No. Ampak vseeno mislim, da so bile tudi dobre stvari, ampak predvsem smo mogli fokusirati tiste slabe stvari, ki smo jih delili v tekmi. Kviti Morina, ste se morda kaj bali Kristjana Čujca v domači ekipi? Pa normalno, da se bojate. Seveda smo se nekoliko bali Čujca, ne vsakdanje mi ga je videti v drugi vlogi, morali smo paziti nanj. Kristjan je veliko prispeval k izboljšanju Dobovca. Vsi, ki so nastopali z njim, so postali boljši igralci. Svakako je velik dao puno novosti u momčari Dobovca. Smatram da im dao jednu novu energiju, jednu novu motivaciju svim igračima, kao što sam rekao i svaki igrač je sigurno postao bolji uz Kristjana Čujca. Prema tome, ali vidio sam da je danas bio dosta podređen. Danas je bio pri Oplastu osredotočen predvsem na to da je pomagao svojim igralcem. Oplast je prišao u vodstvo. S prvimi minutami nisam bio zadovoljen, potem pa moram pohvaliti ekipu da se je dobro odzvala. Uspostavili smo ravnovesje. Moram pohvaliti ekipu koja je nakon tog možda ne baš najboljeg početka počeli smo uspostaviti konc u igri, počeli smo raditi sve ono što mi želimo raditi. Igrali smo tako kot smo se dogovorili. Že do odmora smo uspjeli preobrniti rezultat, vodili smo s 3-1. U drugem polčasu pa smo dosegli še četrti gol, ki je po mojem mnenju dokončno določil zmagovalca. Današnje gostovanje v Kobaridu je bil neke vrste zrelostni izpit. Pohvaliti moram fante, u Kobaridu ni nikoli lahko priti do točk. Čestitati svojoj ekipi, jer sigurno nije lako doći ovdje u Kobarid i uzeti bodove. Podobno vprašanje kod Kujtimu Morinu, ste se kaj bali Kristjana Čujca u nasprotnoj ekipi? Ne, mislim da smo to danas tu i pokazali na terenu. Spoštovali maksimalno, cenili, iskazali svo spoštovanje dolžno, ampak pač na terenu ni prijatelj, ni strahu. In mislim, da smo ga maksimalno omejili danes, seveda pa pač on se za samo svojo prezenco da neki dodatni impuls svojim igralcem in takoj se vidi, da je pač ekipa Oplasta letos veliko bolj konkurenčna. Mi se zavedamo, da je Dobovc v tem trenutku, zdaj bom težko rekel, je 5-3, ampak je boljši, je dominantna ekipa, predvsem zato, ker ima igro. Ne? Če jaz primerjam zdaj recimo dve najboljši ekipi v državi, to bom Siliko pa Dobovec, je očitna razlika predvsem po igri. Siliko si dejansko ustvarja in ima ogromno manevrskega prostora, kjer ima igralce več v polju, to pomeni z golmanom, Dobovec pa zna igrati, ne? In ima dva tok vrhunska sidraša, da je stvar izredno težka, ker imajo pa fantje igro in točno znajo dati to žogo tem sidrašima. Ne? Tako da ne, Dobovec se je zasluženo zmagal, nam je pa pokazal, koliko smo mi odzadi in koliko bomo še morali delati, da bomo prišli še bliže. Ko so člani Dobre polja prišli v Ljutomer, so domov vselej odšli s polno mrežo. Po 10 minutah igre je kazalo, da se bo stara zgodba ponovila. Preveč prostora so puščali gostje nasprotnikom, ki so znali ponujeno priložnost izkoristiti. Trstenjak je zadel po uigrani kombinaciji s kota, Voznik pa je nato povišal na 2-0. Tretji zadetek domače ekipe je znova dosegel Trstenjak.
Lisjaki se niso več pobrali, čeprav se je zdelo, da bi lahko rekli še svojo. Njihov lanski najboljši strelec Kmetič je izkoristil protinapad in prišel do 17. gola na 11. prvoligaški tekmi. Meteorplastov stroj pa je z odmora prišel na obratih. V prvih 10 minutah nadaljevanja so gostitelji naredili delni izid 5-0. Visoko pokrivanje se dobre polju ni išlo. Za Goznika ni bilo nobenih težav, da je pospravil žogo v brežo. V 23. minuti smo videli hat-trik Trstenjaka. Povsem sam je bil v osrčju kazenskega prostora po podaji Skota. Ne le, da dobre polci niso dobro pokrivali, tudi velike napake so delali pri izhodu na nasprotnikovo polovico. Ukradena žoga in nov zadetek Meteorplasta. Zdaj je bilo le še vprašanje, ali bodo domačini prišli do desetice. Matan je zbežal na desni strani, diagonala in 7. zadetek za gostitelje. Za zadnjo linijo dobre polja to res ni bil pravi dan. Trstenjak je dosegel še svoj 4. gol na tekmi. Potem, ko je udaril z precejšnje razdalje, piko na i pa je postavil Alen Ruiz. Ja, dobro smo začeli, hitro smo povedli z tistim zadetkom iz prekinitve, potem še drugim in tretjem. Potem smo malo padli na začetku prvega polčasa, mislim proti koncu prvega polčasa. Potem v drugem polčasu smo prevzeli spet pobudo in smo imeli tekmo cel cajt v rokah. Fantje slabo odreagirajo kle v Ljutomerju, seveda ne bom zdaj govoril, ker kol druzga ekipa Meteorplasta sem tudi rekel, ko sem napovedal boj, sem tudi rekel, da je zame še zmeraj ena izmed boljših ekip v Sloveniji. Enostavno, vse se zafura že v štartu in to je ključno za poraza. Ne? In potem, ko pade, se veste, napadalna ekipa, kot je Meteorplast, to je zato kaznuje, kar je edino pravilno. Po domači zmagi proti Dobrepolju je ekstrem odšel na gostovanje v Sevnico, kjer je v predlanski sezoni neuspešno napadal nastop v prvi ligi. Gostitelji so začeli bolje, imeli so nadzor nad igro, hitro pa so kronali terensko premoč. Homšek je bil prvi strelec, povratnik Sodič pa je popeljal bele do dvojne prednosti. Trdo živi ekstrem se ni dal. Še pred odmorom je Totošković zbežal svojemu branilcu ter z diagonalo zaključil pod prečko. Vse do konca drugega polčasa nismo več videli zadetkov. V 37. minuti pa se je obrestovala igra z vratarjem. Ekstrem se je rešil in ostaja poleg Dobovca in Meteorplasta še edina neporažena ekipa. Le eno domačo zmago smo videli. Meteorplast Šicbarjev žep pospravil dobre polje. Z vsak po eno točko se od drugega kroga poslavljata Sevnica in Nutrition Extrem. Dobovec nadaljuje svojo pozitivno serijo proti Oplastu, v Posočju ni imel pretiranih težav. Edina ekipa, ki v tem krogu ni prejela zadetka, pa je Siliko, ki je 5 žog spravil v mrežo Bronxa. Na lestvici imamo le Dobovec s polnim izkupičkom. Meteorplast Šicbar in Ekstrem imata zmago in remi. 3 točke po 2 krogih sta zbrala Siliko ter Oplast, pri eni najdemo Bronx ter Sevnico, ničla pa zaenkrat še za dobre polje. V naslednjem krogu Dobovec pričakuje Bronxe, Oplast bo odšel v Sodražico, derbi spodnjega dela lestvice bo med dobre poljem in Sevnico, obeta pa se napet dvoboj na vrhniki. V Slomška prihaja Meteorplast Šicbar.
Dve srečanji sta bili na sporedu v drugem krogu druge lige, dvoboj Miklavža in Oplasta B je bil prestavljen. Niše so doma 4-1 odpravile Oplotnico, kar 11 golov pa je padlo v Postojni. Avtocenter Krono se v mesto Burje vrača s 3 točkami. S polnimi skupičkom sta na vrhu lestvice dve ekipi, nekdanji Kiksi in Mlinše. Oplotnica ima 3 točke, 4 ekipe pa še z ničlo, in sicer Miklavž, Trzin, Proteus ter Oplast B. V naslednjem krogu gre Postojna k Trzinu. V Kobarid prihajajo Mlinše, Avtocenter Krono igra na ajdovskih policah proti Miklavžu. Tretji krog pa smo imeli v ženski ligi Vrhniki, je uspelo presenečenje, z 10-5 je premagala Slovenske Gorice. Prvakinje Celjanke so bile zducat, zadetki boljše od Crkelj. Brez zmagovalca sta se razšla Dobre polje in Lukovica, Košana pa je bila boljša na srečanju z Blokami Pletilnico. 3 tekme in 3 zmage za Celje in Košano. Vrhnika je preskočila Lukovico, Bloke Pletilnico in Slovenske Gorice. Novinec Dobre polje je prišel do 1. točke, slednjo pa še čaka zasedba Crkelj. Za nekaj trenutkov pa se vrnimo v drugi krog in si poglejmo, kako se je razpletel dvoboj Dobre polja in Vrhnike. Po smoli na prvi tekmi sezone so igralke Dobre polja tudi v drugem krogu stopile pred svoje gledalce. Nasprotnik pa je bila Vrhnika. Igralke iz mesta Ivana Cankarja so v 7. minuti odigrale kombinacijo na desni strani, zadela pa je Kaja Novak Duh. So pa gostiteljice prvi polčas končale v prednosti. Preobrat se je začel v 13. minuti. Zadela je Štricelj, v 17. pa prvič v prednost Dobre polje popeljala Astja Al-Navas. Med 26. in 29. minuto smo videli 2 uspešno izvedena prosta strela. Ivanovič je špico našla prostor med živim zidom in vratarko. Bolj silovito pa je na drugi strani udarila Steklačič in Lisice so spet imele gol prednosti. Podobno kot na prvi tekmi pa so tudi na drugi domačinke popustile v zaključnih trenutkih srečanja. Ivanovič je s preigravanjem prebila obrambo in remizirala s 5., pa je po prekinitvi zadela še Velič. V naslednjem krogu igralke Crkelj odhajajo v spodnji duplek, Bloke Pletilnica bodo v Videm Dobre polju, Lukovica je na Vrhniki, derbi dveh vodilnih ekip pa se bo igral v Pivki, srečata se Košana in Celje. Oddajo pa zaključujemo s prispevkom iz arhiva ob 10. obletnici futsal magazina. Se vidimo! Obdržel. Odlična akcija, odličen strel Roka Drželja. Poleg zadetkov je pri futsalu tisti element, ki najbolj pritegne navijače, zagotovo preigravanje. V slovenski futsal ligi smo imeli že številne driblerje, ki so se lahko kosali tudi z evropsko konkurenco. Mednje zagotovo sodita Milivoje Simeunovič in Rok Grželj. Z nekdanjima reprezentantoma in mojstroma skrivanja žoge smo se pogovarjali o skrivnostih preigravanja. Kako je bilo v preteklosti in kako danes? Pa ja, takrat je bilo, se je bolj igralo 1-1 in večina so pač v futsalu, so ljudje prihajali zaradi teh driblerjev in pač turnir je igralo zaradi tega. Zdaj se je pa vse spremenilo in je, časi so drugačni, tako da zdaj v bistvu lahko futsal igra vsak, ki ima pač neko šolo futsala in sploh v bistvu ne rabi biti dribler, ne. Se učiš v bistvu dribling z hitro, mislim, ko vlečeš žogo, enostavno si dribleš pač z žogo, ne, kar si jo povlečeš mimo. Tako včasih so bili pa pač, čim si bil ti nek dribler, so pač vsi bili, ne vem, in bolj se je gledalo drugače driblerje kot kar danes. Vrhunski igralci igrajo na situacijo, se pravi, ne tist, kar so si zamislili, ampak na situacijo. To so najboljši igralci in oni v tisti sekundi vse skalkulirajo, kaj morajo narediti in kako morajo narediti. Večinoma jim to uspeva. Tisti slabši igralci pa, bom rekel, pa si kar nekaj zamislijo in nekaj delajo. Pa enkrat jim rata, enkrat ne. V driblingu je odvisno,
imaš 100 sekunda časa in u 100 sekundi časa možeš odreagirati najbolje. Se pravi, možeš videti kje se nahajaš, kdo se nahaja pred tabo, kaj bo naredil, kako bo stal in kaj boš ti na koncu naredil. Velik stvari je, a potrebuješ jih v eni sekundi, pa ću razmisliti, odreagirati, kaj narediti. To uspeva samo najboljšim in to so redki igravci na svetu, pa redki igravci v Sloveniji. Greš v feeling, ne? Vidiš tudi pre, pač igravca, ki imaš pred sabo, vidiš kako, kako je postavljen in pol z občutkom. Kakšni imajo driblinge, da grejo pač že študirajo, kaj bojo pač delali, ne vem, že naprej, ampak jaz sem ponovadi tako, vidu igravca, kašen je pač, če se ti je zaletavil, si zmrknil, če si pa pač drugače proceno, da se ti umika nazaj, si pač neki drugega uporabil, si pač vlekel, ne. Tako da vse odvisno od nasprotnika v obrambi, ne. Ko sem pri 18-ih driblil in pri 28-ih ali pa pri 38-ih, to so, bom rekel, tri različni driblingi. Pri 18-ih sem driblil, kakor bom rekel tako, brez razmišljenja. Pri 28-ih sem že malo razmišljal, pa še je bila hitrost. Pri 38-ih sem veliko razmišljal, a ni bilo več hitrosti tisti, ki je bila pri 18-ih. Ta tekma je točno, evo, pa 38, ko moram reči. Tam sem, v bistvu, tam mi je vse uspelo, tako bom rekel, ampak razlika med 18 let pa 38 je velika. Tam ne vem, če sem eno žogo zgubil, pa naredil kakšno kontro v igri 1-1. Skoraj vse mi je šlo mem, tudi tisto, kar mi ni šlo, kar nisem šel mem, mi je ratal zadržati žogo, ne narediti napako, kaj še le nudnost. Tako da, to je ta razlika največja, ko si pač izkušen in ko driblaš, kolikor ko si, bom rekel, neizkušen in driblaš. Pa ne vem, če greš driblat enega, ne vem, zdaj govorim enega tujca, španca, italijana, ki te ne pozna in pač ne pričakuje od tebe, da ga boš neki driblo, pa ga lažje zdriblaš. Če te pozna en igralec, te bo lažje pokril. Ne? In se pač tudi danes ti dobri igralci, ki so, se pač izogibajo driblingu teh igralcev, ki jih poznajo. Ne? Sem bil še mlad, sem rad dal med nogami in sem bil atraktiven. Z leti sem pa bil še dalje manj atraktiven v driblingu. Tako da to je, mislim, da je to tudi logično in nekak normalno, bom rekel tako.